Pridi koruzica, o moj bog, mislim, Saška, kako te je pa to koruza počastila, no? Joj, no. Če pa zdaj ne boš prišla gor na odr, pa šla tukaj skupaj z njo na kolena, jo, pa tudi ne vem, da bom prišla, kdaj boš šla, no? Ja, sam no, pazi. Pridi, pazi tam, ne sam. Kleman je zdaj koruzo posuzel, ta pa na kolenih klečal. Zdaj pa, zdaj. Opala. Hvala. Viš da, zdaj pa ba, dejte en aplavz. Lej, pa še kako sta barvno usklajeni. Ja. Koruzca moja. Ja. Ne grem na kolena, ne bom več cincanina. Ja, bom se. Aha, čak, jaz moram klečat na koruzo, ne? Ja, seveda. Ja, koruzca. Evo, pa še jaz se bom pridružil. Saša, začet to. A bi še kdo prišel na kolena? Ne, jaz. Gre že jaz. O, še Miki. Kdo si? Kdo? Da ti bi me. Sodil, kdo si? Kdo si? A res? Seveda. A ma res? Sem brez teksta ostala. Ne. Oh. A res? Ne. Ta prvič, ta prve za roke pa že, bom rekel, rok trajanja poteku, ne? Za drugo sem poiskal en poseben moment. Recimo, da bi zraven mene stala koruza, ki bi nekako prikazovala 20 let najenega koruzništva, da bile kokice po tleh, ponazarjalo vesolje, v katerem si ti, moje sonce. In za to ljubezen moja, da sprašujem, če bi bila moja žena. Ja, se zmeri. Mal se mi roke tresajo. Moraj. Bravo! Zaselja se. Maj sem nahoden. Naj živi ljubezen! To je noro. Bravo, bravo. To je pa bravo, zelo kmalo bodoče žena. Saša Lendero, zaradi katere se zmeri splača iti na kolena. Oh, koruza. Joj. Zvezdi, prica, zvezdi. Jaz sem ostal brez besed. Jaz tudi. Kako lepo. Saša, tudi. Ali lahko objamem tvojo bodočo ženo? Seveda. Jaz bom pa koruzo objel. Pa imamo še mi skupinski objel. Bil je že čas. Bravo, Mihi. Oh, ja. Hvala. Hvala. Skupinski objel. Prid koruza, prid koruza. Prid, Saška, še k nam. Lej, noro. Prid, koruza, prid, prid, prid. Kaj smo iz? Ja, prid. Če gremo ga pit. Čestitke, bravo. Hvala. Pridemo na poroko. Pridemo na poroko. Če bosta povabila, seveda. Itak. Koruzo, vred. Yes! Ja. Prošle, ne vemo, kdo je. Ja. Dobro, pa Mika, dostal
do sosem. Ne, veš, kaj je najlepši na svetu, je videti ljudi, ki se imajo radi, ki se imajo zares radi. Ampak jaz imam njega res najraj na svetu in vsak let ga imam rajš. In... Jaz pa tebe. Tuk se počutam obliz, da si včasih zamislam, da če ne bi bila z njim, da ne vem, da bi bila res zgubljena. Jaz tudi. Zelo. Ej, koliko smo imamo radi, res. Ja. Mi pa vas in smo tako veseli, da smo se najdeli. Ja. Res. Malo pridemo nazaj in bomo naprej. Jaz sem imela prav občutek, kada, kada se ja. Zame vrgu na kolena, ker se še pač nikoli noben ni, a ne, Miha? ja, še in, vedno na koruzi. In sem si zapredstavljala sem si. Ja, ampak meni nič ne pomaga, če je on material za poroko, če pa, a veš, ne gre na če ga pa še zmer ne bolijo kolena. Mihi, zakaj pa nočeš na kolena? Kdo pa rekel, da nočem? Ja. Samo ta prav trenutek išem. Jo,